sem Karmen, posebna trenerka in tudi učiteljica rolkanja. Verjetno vas zanima, kako to sploh poteka oziroma kako začeti, kako sploh začnemo s treningi in sicer en del treningov poteka noter, ker imamo primerne rekvizite za krepitev ravnotežja. En del pa seveda tudi poteka zunaj, kjer imamo rolko in v bistvu začnemo s temi prvimi koraki na rolki. Oči z eno osnovno vajo, ponavadi jaz uporabim teniško žogico za ravnotežje, se pravi, zdaj bom jaz kar ustala. Okay. In bom šla na eno nogo in bom najprej probala držati ravnotežje brez, da si podajam žogico. Okay. Se pravi, lovim samo ravnotežje, pogledam gor, mogoče kolenček majčkeno pokrčen. In če mi to gre, če lovim ravnotežje, potem si lahko začnem podajati žogico iz ene v drugo. Okay, to je taka čist osnovna prva vaja za ravnotežje. Seveda potem naredimo še na drugo nogo. Drugo vajo lahko naredimo brez žogice in sicer se spet postavimo na eno nogo in počasi s pokrčenim kolenom, ramenim hrbtom se približamo tal, dotaknemo, samo dotaknemo in nazaj gor dvignemo. In na to ponovimo v vse smeri, se pravi, gremo še v levo, se dotaknemo, počasi dvignemo gor in potem še z isto roko na isto stran z desno. Počasi, samo dotik in spet zamenjamo in ponovimo. To so bile dve taki čisto osnovni vajci za ravnotežje. Seveda uporabljamo tudi druge rekvizite kot ravnotežno desko in seveda druge pripomočke za pridobivanje ravnotežja. Zdaj gremo pa pogledati, kako to poteka v zunaj dejansko na rolki. Evo, zdaj pa pridemo na ta del, ta glaven del, kako sploh prvi stopiti na rolko. Za začetek jaz priporočam oziroma imam ščitnike za roke, se pravi, če se zaradi občutka karkoli zgodi, da pač če pademo na roke in se ujamemo. Seveda je tudi dobro imeti na komolcu in na kolenčkih. V bistvu s tem sem gotovila, da se bolj samozavestno in bolj varno počutite in zato pa tudi bolj rolkate. Ne smemo pa pozabiti še na naše čevlje, ker je tudi to zelo pomembno. Fajn je, če začnete s tem, da ima v bistvu vaš čevelj čim bolj ravno podlago, pa da so kar dosti mehki. Prva stvar, preden začnemo, moramo ugotoviti, kjero nogo imamo v spredi in s kjero nogo se poganjamo. Se pravi, najlažje to tako naredimo, da nas eden porine, pa da pademo iz ene višine. Hop. Se pravi, jaz sem dala dol desno nogo, se pravi, moja noga v spredi je desna in z levo se poganjam. Ok? V redu. Rolka za občutek, da nogo gor, mečkeno odmakneno od začetka, da ni čisto spredi, ampak ene pol stopala odmaknjena. Naravnost položim stopalo in dobim sam mečkeno občutek, se pravi, težo rahlo, da na desno nogo in dobim en občutek, sploh deluje roka. Koleno je pokrčeno. Zdaj pa bomo začeli kar s poganjanjem in sicer zelo je pomembno, da imamo težišče večkrat bolj naprej, se pravi naprej, naprej, ne nazaj, ker potem nam bo rolka ušla in tudi mi bomo lahko hitreje padli. Ok, pokrčeno koleno, težišče naprej in se z sprednjim delom stopala rahlo poženeš roke, imaš kar uspredaj pred sabo. Začetne vaje za občutek rolke, v nadaljevanju pa sledijo še preostale vaje, ki te bodo pripeljale do prve vožnje z rolko.